Mi pa na nogomet, kaj ti v moji družbi je že Rok Baskera, vodja administracije mladinskega pogona nogometnega kluba Olimpija. Rok, lepo pozdravljen. Lepo pozdrav tudi vam. Pa morda za začetek, ne, kaj sploh je, ne, mladinski pogon, ne, nogometnega kluba, ne, in ti si administrator, vodja administracije. Jaz osebno povedano sem pričakoval nekoga starejšega, ne, ampak sej, ne, mladi z mladimi, ali kako? Ja, rečemo. Mladinski pogon je dejansko neka šola nogometa, v bistvu začne se z 8. letom, od 8. do 14. leta so selekcije teh, se pravi, mlajših otrok, kličemo tudi kot otroška nogometna šola. Potem se pa, se pravi, s 15. letom začnejo te starejše selekcije, to je U15, U17 in U19. To so tudi v bistvu že selekcije, ki se približujejo tej članski ekipi in načeloma je to pol, se pravi, od 8. do 19. leta je nek celoten mladinski pogon. Kjer se mladi nogometaši kalijo, da bodo potem zastopali naše klubske in tudi reprezentančne vrste. To je končni cilj, ja. Ja, sej, kako primerno, ne, da gostimo danes nogometaši, ne, danes ima Brane Oblak rojsten dan. Vse najboljše njemu. A ne, sem jaz tudi že rekel na začetku. Kakšno je pa tvoje ozadje, Rok? Kako si prišel do sedanjega dela? Verjetno si tudi ti sam igral nogomet pri Olimpiji, si bil tudi ti v 15, v 16, v 17 in tako naprej. Tako, jaz sem nogomet začel trenirati pri 5. letu. V bistvu sem igral pri celjskem šampionu, cel mladinski pogon. No. Do 18. leta, potem sem pri 18. letu šel v profesionalne vode nogometa, sem prestopil v italijansko Genovo. Tam sem bil eno leto, potem sem se pa preselil v Olimpijo, no, in sem tudi v Olimpiji igral par let profesionalno pri članski ekipi. V tem obdobju, v tem času profesionalnega nogometa sem imel ogromno problemov s poškodbami kolena predvsem, par operacij in pol sem tudi bil prisiljen zaključiti to kariero. Mal zgodaj, ampak načeloma, ko ne gre več, ne gre več. Tako da sem pol dobil res to lepo priložnost tukaj pri Olimpiji, da so me takoj po neki nogometni poti dal neko priložnost, da sem spet v nogometu, da se ukvarjam s tem, kar načeloma imam najrajši. In, no, tako je pol nastalo to, da sem jaz pristal pri Olimpiji, se pravi, kar pri mladinskem pogonu. Tudi s treniranjem mlajših selekcij in se pravi s tem administracijskim delom v klubu. No, saj potem imaš nedvomno kakšen dober nasvet za mlade, ne? Pazite se poškodb, ne? Pazite se poškodb, ne boste prezgodaj zaključili aktivne kariere. Zdaj mogoče ni to neko, da se jih opozori, da naj se pazijo poškodb, zato ker to načeloma lahko pride kjerkoli, kadarkoli, tako da v bistvu moj nasvet mlajšim igralcem bi bil, da naj uživajo v nogometu, da so naj res sproščeni, ko so na igrišču, da naj res vsak moment uživajo, zato ker načeloma nikoli ne veš, kako dolgo to lahko traja. No. Tako da res, bistvo je, da uživajo. No. Tako in mislim, da zdaj se bo lahko spet uživala tako na igrišču kot na tribunah. Če se ne motim, se lahko zdaj tudi gledalci, navijači že vračajo počasi na tribune, seveda pod določenimi pogoji. Kako pa drugače izgleda mladinski pogon nogometnega kluba Olimpija? Kaj to vse zauzema, kolikokrat trenirajo naši mladi nogometaši? Ja, se pravi, kot sem že povedal na začetku, to vključuje selekcije od 8. leta do 19. leta. Treniramo v kompleksu v Jami za Bežigradom, tam imamo dva igrišča za umetno travo. Načeloma kompleks se stavlja tudi en fitness objekt, ambulanta oziroma kjer imamo fizioterapevte, garderobe, seveda to je pol, tudi pomeni, da je to veliko trenerjev za vsako selekcijo, po dva trenerja. Načeloma od 8. do 14. leta je predvsem poudarek na uživanju, v bistvu, da so otroci zadovoljni, da pridejo izven šole, izven od doma, se pravi nekam, kjer res dajo lahko ven energijo, da so nasmejani, da se imajo dober.
Se pravi, pol od 15. leta do 19. leta je pa nekako bolj fokus, v bistvu se začne razvijati igralca v smeri profesionalizma, no, v bistvu jih privajamo, se pravi prvo spet selekcijo v 15, v 17 in pol zadnja selekcija v bistvu pred, rečemo temu, željo vseh ljudi v klubu, da igralce pripravimo tudi za člansko ekipo, ne? In to je pol nekak ta celoten proces, ko grejo igralci čez njega. Ja, nekako tako, kot v šoli vidim. Ne? Podobno, ja. Najprej ja. Tako malce bolj zabava, osnovna šola, ne? Pol, ko smo pa dijaki, tako rekoč, 15 plus, ne? Nam pa tudi že v šoli govorijo, ne? Zdaj bo treba pa počasi, ne, malo več resnosti, ne, tako, ne, pripravimo se na življenje. Drugače je letošnja sezona bila malce drugačna, kaj ne, ste imeli veliko ovir, kako so kaj potekali treningi med koronami za mlade, ste jim dajali kakšne pripravne programe, da lahko doma trenirajo, ne, nogomet je težko sam trenirati doma. Ne? Ja, težko je, ker je ekipni šport, ne, predvsem zaradi tega. Bom rekel, bil je izziv, verjetno tako kot je bil za nas, je bil tudi za preostale klube v Sloveniji in po svetu. Neko novo, nepoznavano območje, bi rekel temu, no, nekaj, kar se še ni zgodilo. Je bil predvsem velik izziv pri tem, kako pripraviti otroka, igralca, da on tudi sam izvaja te treninge, ki so bili pripravljeni seveda z naše strani, strani kondicijskih trenerjev in tudi imeli smo veliko videoklicev z ekipam. In pol je načeloma to potekalo tako, da smo mi pripravili programe oziroma kondicijski treneri, fantom smo jih predstavili in načeloma je bilo pol veliko, tudi odvisno od samih fantov, koliko so oni bili res dejansko pripravljeni te programe narediti, se pravi kakšni teki, vaje z žogo, tudi velik problem je bil, ker eni otroci so bili dejansko zaprti v stanovanju, v bistvu niso imeli takšne možnosti iti na igrišče, kot nekateri rečemo, ki imajo, ki so v hišah, imajo boljše pogoje, tako da je bilo tukaj tudi veliko odvisno, se pravi, dejansko od lokacije igralca, kje je, kakšne ima pogoje za trening, tak da je bil. Je treba držati mlade stalno motivirane. Ja, ja, to je bil največji nekak problem, no, tak, ja. Tako, ne, ker zdaj so bili res taki časi in sploh pri mladih, ne, se pozna. A se je kakšen pohvalil zdaj, da je kakšen nov trik z glavo se naučil? To sem doma, ko sem bil skozi v sobi in zaprl, sem pač sam glavco vadil. So bile razne zgodbice, ampak načeloma, kako bi rekel, so bili vsi toliko presrečni, ko so se lahko vrnali na sama igrišča, da ni bilo dejansko sploh več spominjanja teh časov, ko so bili zaprti v stanovanja od domove, tako da so se res posvetili igrišču, ko so bili tam, so dejansko bili tam vsi zadovoljni, tako da je res, so v momentu bolj kot ne pozabili. Kole, sem se spomnil, ne, kaj trenirate, ne, zdaj mlade, ne, pa verjetno so tudi kondicijski treningi, pa tako, ne, pa neka ogrevanja, recimo, pri kateri vaji, ne, kar rečete, zdaj bomo pa to delali, ne, je pa največ zavijanja z očmi. Tako, oh, a spi, oh, kako. To bi pa tako rekel, to je pa dejansko, mi se nekako izognemo temu delu. Ne bi rekel izognemo, ampak dejansko imamo kondicijskega trenerja pri vsaki ekipi in je to bolj, bom rekel, ta del zavijanja z očmi je v vlogi kondicijskega trenerja, ker načeloma pri vajah kondicije, teka, raznih intervalov, to so načeloma vaje brez žoge, to fant je najbolj, kak bi rekel, najbolj z odporom naredijo, no. Če je pa žoga, pa ni nobenega problema. Če je žoga zraven, je takoj čist nekaj druge, vse skupaj. Vsako raz volje. Se pravi, tudi že, ti si začel pri petih letih in tudi že pri petih letih, ko začnejo igrati na travi, imajo potem že nogometne čevlje, takrat si treba priskrbeti te kopačke. Ja, že tako, ja. Načeloma že takoj, odkar stopijo na igrišče, je priporočljivo, da imajo kopečke, no. Cela oprema, se pravi, nogometni čevlji, ja, do kolenke, ja, ja, kratke vse, kar kače, spada zraven, ja. In vse, kar spada točno zraven. To, ja. Tako. Imenitno, se, kakšni že prej odločajo, bi kakšni že prej radi, jaz imam pa enega, ki ga bi že pri treh letih rad upisal, to gre ali svetujete, imate kakšno mini šolo? Ja. Ja, nogometne jaslice. Ja, jaslice. To je tako, kako bi rekel, se pravi, tretje leto, četrto leto otroka je še mogoče malenkost, ne bi,
bi rekel, mogoče malo prezgodaj, ampak imamo pa tudi razrede oziroma selekcije, ki so rečemo od 5. leta gor, kjer se pa dejansko je res ni takšen fokus na nogometu, kot v bistvu na nekih, na nekih začetnih korakih v športu. Tako, ne. Pa da se ga navduši, pa da se privadi, da se druži, da se rad vrača. Ne, ja, mnogo točno to je. Rok, zaenkrat najlepša hvala. Na hitro bova smuknila v oglase, po oglasih pa nadaljujeva pogovor. Tako da, če tudi vas zanima nogomet in kaj z mladimi delajo v nogometnem klubu Olimpija, le počakajte in se vidimo znova po oglasih. Se gledamo. Lepo pozdravljeni ponovno v naši družbi, govorimo pa o nogometu, kajti z nami so predstavniki nogometnega kluba Olimpija, bolj točno Rok Baskera, vodja administracije mladinskega pogona. Rok, lepo pozdravljen. Zdaj, nogometni klub Olimpija Ljubljana je novi pokalni prvak Slovenije, premagali so Celje 2-1. Kakšni so občutki ob temu, da je Olimpija zopet prvak? V bistvu je, ja, res smo bili vsi presrečni, zadovoljni, predvsem, ker je bilo zadnjih par tednov oziroma glede prvenstva, smo imeli malo smole oziroma malo slabših rezultatov, se nam prvenstvo ni išlo, tako da je bilo to res na koncu, se pravi, da smo osvojili pokale, res neko zadovoljstvo za vse, v bistvu celoten klub, igralce, ki so si to res zaslužili, trenerje, članske ekipe, predvsem pa res kluba kot celote in res smo vsi tako pozitivno presenečeni, zadovoljni, tako da res bi rekel lep zaključek sezone. No. Navdihuje to tudi tvoje mlade varovance v pogonu? Ja, normalno je, veliko igralcev oziroma večina igralcev je res takih iskrenih navijačev tudi našega kluba in se je zaznalo dosti pozitivne energije, res veselja po tem osvojenem pokalnem naslovu, tako da mislim, da je res to neki lepega tudi za nek zaključek sezone celotnega kluba, kot tudi mladinskega pogona. Ne, veš, tole sem se zdaj spomnil. A imajo vaši zdaj mladinci, ne, kadeti, kakšne ugodnosti pri obisku tekem pa tako? A jim po domači povedan, kaj zrihtate? Zrihtate kakšne karte, kdaj pa kaj tako? Kakšne učetje težijo, pridajo tako, veš kaj je Rok, super delate tole, tamav je že zelo dober žoga, ampak veš kaj pa mene zanima, no? A lahko kakšno karto zrihtate? Zdaj v bistvu v tem obdobju nismo imeli teh problemov, smo se lahko teh problemov nekako izognali, zato ker je bilo zaprto za gledalce, tako da smo imeli res, mogoče ja, res srečo s tem, no. Ampak drugače načeloma pa normalno pride dosti vprašanj, tudi če lahko se dobijo kakšno karto, ampak načeloma imamo mi tudi na voljo določeno zalogo kart in sploh, se pravim, zdaj pa res ni bilo teh problemov, no. Tako ne. Polo kakšen oče, ki je navdušen nad nogometom, pa tam malo sploh to knjih, pa je tako, škaj ti bo šel pa nogomet trenirati do Olimpije. Oči, zakaj? Zato, da bom jaz imel karte. No, če je pa to razlog, bo pa. Ampak mislim, da toliko daleč pa ne. Drugače je pa tudi mladinska liga prvakov je pa odpadla. Letos ste bili zelo razočarani, so bili mladinci razočarani. V bistvu, ja, no, bi rekel tako, da je bila to res neka nagrada za te, bi bila neka lepa nagrada za te naše fante, predvsem za zdaj trenutno rečemo našo mladinsko selekcijo, ki je tudi tako igralsko po kvaliteti zelo močna in so res, so bili, predvsem pa fantje so bili res v nekem velikem pričakovanju tega tekmovanja, normalno to bi bilo za nekatere oziroma za večino nekaj novega, za nekatere pa tudi neka zgodba oziroma, ki bi jo lahko, ki bi jo imeli neka izkušnja, ki bi jo imeli za življenje v prihodnje tudi, ne. In je bilo na žalost, meni oziroma nam v klubu je bilo bolj predvsem žal zaradi igralcev samih, ker smo videli, koliko si to želijo in na koncu je bilo na žalost zaradi situacije odpovedano. Ampak to je stvar, ki noben ne more načeloma vplivati na njo in nimamo kaj. Je bilo, ja, tako. So dečki, mladinci pa tako, a je kaj nervoze pred temi prvimi tekmami, ne? Najprej prideš v neko nogometno šolo, ne, pa igraš pa tako, pa ko prideš na kakšno malo večjo tekmo, ne, ali pa zdaj smo pa v nekem pokalu, v nekem prav tekmovanju, so kaj nervozni mladi igralci, je kaj živčkov, kaj treme? Ja, je, to je, zelo se pozna, bi rekel, se pravi tudi pri teh kadetskih, mladinskih selekcijah,
Se pravi, ko mi igramo kakšne prijateljske tekme in potem, ko dejansko gremo na prvenstveno tekmo, je razlika psihološka, se pravi pri fantih, se tudi opazi, da je prisotna ta trema pa neka nervoza, ampak načeloma je tudi to tako, se pravi, vedno bolj se približujejo članske ekipi, tudi te nekateri mladinski igralci, ki so potem dejansko že vključeni v člansko ekipo, prisotni na kakšnih tekmah, se normalno v teh prvih članskih minutah, prvih članskih korakih se pozna neka trema, to je, jaz mislim, da nekaj čist normalnega, no. Ni jih treba pa preveč plašiti, ne? Tako mladince, tako pa pas, kako još danes igral, ko selektor reprezentance je prišel gledat. Tretji vrsti levo sedi, pa to tako, kaj, a res? Ja, to je pa priporočeno, da je čim manj tega. Ja. A ne, da sploh ne vejo, da jih kdo pomemben gleda. Kako ste pa nasplošno v nogometnem klubu zadovoljni z letošnjo sezono v mladinskem pogonu? Ja, jaz bi rekel tak, da je bila to neka sezona, ki se dejansko težko ocenjuje, oziroma jaz osebno je niti ne bi ocenjeval, ker je bilo toliko nekih aktivnosti, se pravi treningov, tekem, priprav, vsega mogočega je bilo odpovedanega pač zaradi te situacije, ki smo prej govorili. In mislim, da na konc koncu smo trenutno vsi zadovoljni, da smo spet lahko na igriščih, da lahko normalno treniramo, normalno igramo, navijamo tudi zdaj to zadnjo tekmo smo lahko tudi navijali za naše člane z tribun. Tako da bi jaz bolj povzel na tono, da smo trenutno res zadovoljni, da smo spet lahko na igriščih, normalno delamo, treniramo in nekako tako. No. Tako da se vrača stanje počasi, ne, v neko normalnost. Ne, se nekaj, to bo neka ta pozabljena sezona, se mi zdi. Ja, rečem. Pa ne samo v športu, ne, nasploš tudi kje druge, no na nek način jo pa nikoli ne bomo pozabili. Ne. Ja, res je. Kako je pa drugače? Zdaj se stvari zopet malce normalizirajo, imate drugače tudi kakšne poletne šole, pripravljalne tabore, kako to poteka z mladimi, ali trenirate skozi tukaj v Ljubljani, ali greste tudi kdaj na samo, da se res posvetite samo nogometu? Ja, imamo, se pravi, zdaj načeloma ekipe trenirajo nekje do sredine junija, zdaj govorim za ekipe od U15, rečemo do U19 leta, se pravi U15 kadeti in mladinci. Potem si vsak zasluži nekaj dni odmora, se pravi kakšna 2 tedna pauze, da lahko grejo na morje. Tudi šola se zaključi konc junija in lahko grejo, se pravim, lahko res odklopijo, ne, da imajo res ta čas za sebe. Potem v bistvu pa v začetku julija spet začnemo s treningi, ponavadi gremo tudi na priprave, se pravi, to je par dni, da so igralci ekipa, da je na kupu, da se družijo, res da se ta pozitivna energija, kako bi rekel, ekipni duh. Ekipni duh, ja, ne? Ja, to. In načeloma je potem to, odigramo kakšno prijateljsko tekmo, potem se pa normalno že bliža prvenstvo in te prve tekme, če je vse normalno. Če vse je normalno. Ja, upam, da bo vse čim bolj normalno. Ne? Kako pa drugače potekajo vpisi pa to? Kdaj imate drugače redne vpise za te ta najmlajše? Ne? Pri 5 letih sva rekla tam nekje, da je primerno, da se začne. In kdaj se začnejo te vpise in potem treningi? Načeloma je vpis otroka možen, jaz bi rekel, kadarkoli, tudi med sezono, na voljo so tudi na naši spletni strani vsi kontakti, se pravi, kako se otroka opiše, koga je treba kontaktirati. Tako da načeloma ni nekega fokusa, kdaj bi lahko nekdo otroka opisal, je pa seveda največje povpraševanje oziroma največ klicev prejmemo tudi pred pričetkom same sezone oziroma po končanku. Nekako otroci zaključijo s šolo in potem po počitnicah v bistvu, ko se začenjajo te nove sezone. No. Tako, potem pa tudi starši kličejo, ne, ja. Če lahko upišejo svoje mlade nogometaše. Kako je pa s tekmovanji pri tam mladih? Imajo recimo dečki od 5 do 8 kakšno svojo mini ligo, kjer se lahko pomerijo sovrstniki drugih klubov ali kdaj začnejo tekmovati z drugimi klubi naši mladi nogometaši? Ja, se pravi, tukaj načeloma je tako, do nekako do 12. leta fanti tekmujejo v teh MNZ ligah, kjer pa dejansko ni nekih lestvic, ni rezultatskih obremenitev, bi tako rekel. No, tudi namen je bil ta, da ni preveč teh tekmovalnih pritiskov, da res otroci uživajo, da se igrajo. Sam ljubezen do športa, ne, druženje. Točno tako. Igra, seveda je vsak vesel,
če zmaga, ne, kakšno tekmo. Ne. Se večina si pol sami delajo lestvice, pa štejejo gole. Pa, aha, tako da jim je... Ja. No, potem je, se pravi, te MNZ lige, se pravi, ki poteka v Medobčinski nogometni zvezi Ljubljana, so do 15. leta. S 15. letom se pa tudi začenjajo lige v nogometni zvezi, se pravi pod okriljem nogometne zveze, kjer naše selekcije U15, kadeti in mladinci potem nastopajo tudi v prvih ligah v svojih kategorijah. No. Nekako. Rok, morda zdaj še čisto za na konec. Kaj nas pa zdaj le v bližnji prihodnosti čaka, kaj v nogometu? Si bomo lahko kaj ugledali, bo kakšna klubska tekma, kakšna tekma mladincev, kadetov, dečkov? Ja, zdaj na splošno, v bistvu mi zaključujemo sezono z našimi kadeti mladinci danes. Imamo popovdne še zadnjo prvenstveno tekmo. Danes popovdne. Kje pa je? Tukaj v Ljubljani igramo proti mestnemu klubu Ilirija. V bistvu. Aha, proti Ilirija? Mestni derbi, bi rekel. Tako mestni derbi, ne? Tako to pa lepo vabljeni, ne? Če le može dogledamo, kakšen spletni prenos. Mogoče. Ne bo, žal ne. Ne, lahko pa se čez kakšno ugrajo, verjetno. Ja, to bi pa šlo, ja. Se bo pa dalo kaj videti. Potem pa imamo seveda v Sloveniji Evropsko prvenstvo do 21 let. Jaz mislim, da bo to tudi zelo zanimivo za pogledati, saj so te izločilni boji in bodo na prizorišču res te reprezentance in igralci, ki bodo v prihodnosti, jaz verjamem, da krojil nek vrh svetovnega nogometa. Se to mora biti pa zelo zanimivo za... te mlajše vaše igralce gledati, kakšni so ti različni stili, ne? Kako pa kadeti iz Portugalske igrajo, ne? Tukaj imajo kakšni drugačni gibi. Ne? Pa to. Ja, jaz mislim, da si bojo fanti kar pogledali to. No. Mislim, saj zdi se mi, da bi bilo to res neka stvar, ki je bila zelo zanimiva za njih. Načeloma moraš gledati, ne, tvoje bodoče nasprotnike, ne? Ja. Tako rekoč, ali pa tudi klubske kolege. Res je. Od vsakega igralca se lahko nekaj naučiš. No. Ti si rekel, da si v Genovi igral eno sezono, naprimer, ne? Ja. Kako je bil zate ta prehod iz Slovenije v Italijo? Je bil stil igre kaj drugačen? Si rabil nekaj časa, da si se temu klubskemu temperamentu prilagodil? Ja, normalno vsak rabi nekaj časa, da se prilagodi predvsem na novo okolje. No, jaz osebno sem imel zelo veliko problemov z domotožjem v prvih mesecih. Ampak potem, kasneje, ko sem se na to navadil, tudi z jezikom, bi rekel, je bil ena velika ovira v prvih mesecih. No, mislim, da je bilo tudi zaradi tega vse skupaj bolj oteženo, ker v Italiji načeloma zelo ne govorijo angleško. Rok, ma gre fanter, da si vedno tuto, bla, da, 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 si. No, tako so bili, rečmo, prvi meseci v Italiji moji, dejansko tako. Ampak pol sem se navadil tudi na stil, na jezik, na samo državo, domotožje je izginilo, tako da pol res, druga polovica te sezone, leta je bilo pa res lepo, no, sem se res privadil na vse. Kaj sem se spomnil, organizirate tudi ogled kakšnih drugih tekem za vaše mlade igralce, da je tako, tako zdaj pa, če hočete, pa lahko organiziramo, pa se bomo pelali v Avstrijo gledati eno tekmo ali pa gremo Bayern gledati v München ali pa kaj tacega. Ja, načeloma, zdaj, da bi... ne zdaj v teh časih, ja. Ja, ne. Mislim, v smislu, da bi mi organizirali kot celotna šola, to ni neka praksa, da bi pelali igralce na neko tekmo, sploh zdaj, kot ste rekli, je tako nemogočeno vse to. No. Se pa kaj sami menijo, tako, ja, tako družine, tako je, kaj pa če gremo mi tri družine, ne, kaj imamo, ti imaš dva fanta, kle, jaz imam enega, ne, un ima tri, pa dajmo jih pelati. Ja, se pravim, ni tako kot mladinski pogon neka celota, da bi pa vsi naenkrat šli nekam, ampak je bolj to po selekcijah, se pravi, selekcija se dogovori, da neka tekma grejo pogledati, oziroma nek dogodek in naredijo tudi kot nek team building, no, na ta način. No. Ni kot mladinski pogon celota, da bi šli nekam, ampak po selekcijah se pa hodi. Ja, Rok, vsem vašim selekcijam še veliko uspeha, da boste lahko nemoteno trenirali zdaj naprej, da boste lahko uživali na igrišču, tako kot uživajo vsi vaši gledalci. In pa seveda, če imate doma nogometne mlade navdušence, upišite jih v mladinski pogon nogometnega kluba Olimpija, ne? Pa tudi kakšen drug klub lahko, ne? Ni se treba zdaj iz Maribora v Ljubljano vam voči, če boste nogometi. Ja. Rok, najlepša hvala za tvoj obisk. Bomo pa zdaj večkrat gostili
tvoje kolege iz nogometnega kluba Olimpijo. Ob četrtkih se bomo malce več pogovarjali o nogometu in o nogometnem klubu Olimpija. Hvala tudi vam. Hvala, da si bil naš gost, še kdaj, ne, se priporočamo. Mi na hitro v oglase, po oglasih bodo pa z nami že iz Slovenske zveze reševalnih psov. Bomo nekaj več zvedeli o tem, kako se pa trenira reševalne pse. Pa meni vedno ljubo, kuži pridejo v studio. Tako da ostanite z nami in se gledamo takoj po oglasih.